Čeprav se je šolski dan šele začel, Alma že hiti drugam. Jeg skal ind og besøge David, der har kraft, og det har haft i lidt lang tid nu. David je Almin sošolec in zelo dober prijatelj. Vi har kendt hinanden, siden vi blev født. David je pred enim letom zbolel za levkemijo. Ker veliko časa preživi v bolnišnici, ga Alma redno obiskuje. Fordi det er rart at se, at han har det godt. Alma je Davidova prijateljica obiskovalka. To pomeni, da jo enkrat ali dvakrat na mesec v šoli pobere taksi in odpelje do bolnišnice. Otrok, ki je zbolel za rakom, ima lahko enega ali več prijateljev obiskovalcev iz svojega razreda. To so sošolci, ki ga obiskujejo v bolnišnici, se z njim igrajo in mu povedo, kaj se dogaja v šoli. Prijatelj obiskovalec se po obisku vrne v šolo, kjer sošolcem sporoči, kaj se dogaja z njihovim prijateljem v bolnišnici. V Sloveniji takega projekta sicer nimamo, a to ne pomeni, da bolnega sošolca ne moreš obiskati. Prej se moraš o tem le posvetovati s starši. Vi godt, Alma kommer, fordi... fordi hun hjælper mig med. Er det sjovt? V bolnišnici utegne biti zelo dolgočasno. Det er rigtig irriterende, fordi... at man har ikke alle sine venner. Hvis det er sådan, at man er syg med kræft, som det er det her tilfælde, så er man syg rigtig lang tid. Og så kommer man ikke i skole, og man kommer ikke til fritidsaktiviteter, og så er man bare helt alene herinde. Hvad? Jeg tror, at du savner mig. Alma rado obiskuje Davida in verjame, da mu je to v oporo pri zdravljenju. Det gør, at han får det lidt bedre. Det så tænker han ikke så meget på det. No, zdaj pa je čas, da jo pustimo, naj se v miru igrata.